Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v še enem tretjem polčasu. Za najodmevnejši dosežek v tem tednu je seveda poskrbel član smučarskega kluba Celje Martin Čater, ki je senzacionalno dobil uvodno tekmo svetovnega pokala v smuku. O tem bo tekla beseda v nocojšnjem središču. Slišali boste oba glavna akterja iz slovenskega tabora, torej Martina Čater in njegovega trenerja, prav tako Celjana Gregorja Koštomaja. V našem studiu pa se nam bo pridružil trener smučarskega kluba Celje, Bernard Vajdič. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so dobili zaostalo tekmo petega kroga Lige NLB proti Trimu iz Trebnjega in bodo v leto 2021 vstopili kot vodilno moštvo državnega prvenstva. Celjani so Trebance premagali z 28 proti 25 in imajo pred njimi zdaj na prvenstveni lestvici že 4 točke prednosti. Uvod v derbi je bil povsem v znamenju Celjanov, ki so po obrambah Iviča in zadetkih Šarca hitro povedli s 5 goli razlike. Gostje so do odmora prednost uspeli spustiti na 2 zadetka. V 47. minuti tekme pa so po zadetku Hamidoviča prišli do svojega edinega vodstva na tekmi. Bilo je 20 proti 21. Sledilo je obdobje boljše celjske igre, v katerem sta Horžen in Kodrin dokončno zapečatila usodo moštva, ki ga vodi Uro Zorman. Vratar Filip Ivič je pri Celjanih zbral 12 obramb. Horžen je svojemu bivšemu klubu zabil 7 golov. Ja, res je zelo pomembna tekma. Lahko bi rekel, da je kar tekma sezone bila. Pokazali smo našo pravo igro, tako, kot se od nas pričakuje. Zdaj le točno ne vem, kje so bile tiste napake, da ni bila višja prednost. Pustili smo srce na igrišču, golman je svoje odbranil, mislim, da smo imeli tudi zelo dobra realizacija v napadu. Igrali smo tako, kot smo se zmenili, pripravili smo se na njihove akcije in mislim, da je zmaga zaslužena ostala doma. Pa prvo čestito bi dečkima na borbenosti. Čestitam soigralcem za prikazano borbenost. Pokazali smo karakter. Čestitke tudi Trebancem, ki letos igrajo dober rokomet. Pred nami sta še 2 tekmi, za kateri se moramo maksimalno pripraviti, potem pa sledi nekaj zasluženega počitka. Moramo se maksimalno koncentrirati in onda na zasluženi odmor. Pričakovali smo definitivno, da bo to težka tekma. Da ne bojo to tekme, ko smo jih prej igrali v domačem prvenstvu, ampak da bo to na nivoju sigurno Lige prvakov. Trebnje je prišel, Celje je maksimalno motiviran, napovedali so borbo za zmago, ne, kar je prav, ampak mi smo res fantastično odprli tekmo, igrali dobro v rambi, v napadu bili odgovorni, ampak kljub temu nam je malce zmanjkalo moči. In napravili smo nekaj napak v prvem polčasu, kar so kaznovali z proti napadi in zadetki, se približili, ampak to je derbi. Ne moreš derbi odločiti v 10 minuti prvega polčasa. Na koncu smo garali, manjkali so nam mogoče, nismo si upali, ker je bila velika odgovornost igrati hitreje, izkoriščati naša krila, ki so bila res hitra proti napadu. To smo mogoče malce preveč bremzali, kot bi temu rekel. In na koncu nas je obramba rešila, obrambi smo res bili fantastični, borili smo se. Vem pa, da pač je tekma, ni bila zdaj nek lep rokomet, se zavedamo, ampak mi smo to tekmo mogli zmagati in igrali smo temu primerno. Ja bom rekel, da je bilo kar stresno do zadnjih trenutkov, ampak smo verjeli v našo ekipo. No, večkrat smo se dokazali, da takrat, ko smo stisnali, tudi v najbolj kritični trenutni skupi, da so pokazali, da so res dobra ekipa in nisem dvomil v njih, da ne bo srečen razplet. Celjani imajo zdaj pred Trebanci že 4 točke prednosti in s tem pomembno prednost v boju za 25. naslov državnih prvakov. Definitivno, da je prvenstvo še dolgo. Res pa je vprašanje, kako se bo odvijalo, glede na to, da imamo tukaj težavo z korono in da tekme odpadajo, da se govori, da naj bi že tretji val bil januarja. In mi se res pazimo, nismo imeli dobenih težav s tem, ampak
Važno je, da če se slučajno liga prekine, da smo mi na prvem mestu, da je slučajno, da prije do kaj, da imamo, da lahko rečemo, da smo na prvem mestu in da zasluženo postanemo prvaki. Drugače pa še Velenje, sigurno zelo kvalitetna ekipa, ki še ni rekla svoje in definitivno mi še gremo v Ribnico, ogromno tekme še, igramo še tudi Ligo prvakov in zdaj moramo biti, že naslednja tekma je za nas zelo pomembna, Slovan v Ljubljani je v soboto in pristop mora biti isti, ko ne bi bil na tej tekmi. Imamo 4 točke prednosti, ampak še vseeno to ne pomeni nič. Mislim, da se preveč govori samo o Celju in Trebnem, da je, ne smemo tukaj pozabiti tudi Velenja, ki igra odlično, zgubili se samo eno tekmo, še tisto, ko so prišli po karanteni, tako da še zdaleč ni odločeno prvenstvo, ampak mislim, če bomo takole igrali in s tako igro, se nimamo česa bati. Zmaga je pomembna, čeprav nas čakata še 2 tekmi z Gorenjem in gostovanje pri Trimu. Moramo biti borbeni do konca sezone. Ja, neka prednost je minimalna, ampak še ne pomeni, da se lahko prečasno veselimo, tako da jaz sem pripričan, da bo ekipa še trdo garala do konca sezone in z odlično predstavami nadaljevala tudi v nadaljevanju. Do konca koledarskega leta čakata Celjane še 2 tekmi. V soboto bodo v domačem prvenstvu gostovali v Ljubljani pri Slovanu. Prihodnjo sredo pa bodo v predstavljeni tekmi Lige prvakov gostili Zagreb. Ja, za Zagreb še ne vem. Jaz upam, da ne bojo spet kaj zaradi kakih koron ta tekma odpadla, ampak ja, stisniti moramo zobe. Od zadih imamo zelo mlade igralce na klopi in pač ta derbi smo poskušali odigrati z izkušenimi igralci in definitivno je že v Ljubljani priložnost, da tudi oni dobijo potrebno minutažo, vendar seveda v pravem pristopu. Danes še tole proslavimo, potem pa pozabimo. Jutri nov dan, nov trening, priprava najprej na Slovan, ki se dviguje formo, tako da bomo mogli biti maksimalni, nato pa v sredo Zagreb in upamo, da ponovimo predstavo iz Zagreba. Na prvi moramo pridobiti na samozavesti, na drugi pa želimo potrditi, da smo zasluženo udeleženci Lige prvakov. V celjskem klubu so se v zadnjih dneh razveselili tudi prestižne sporto nagrade v kategoriji imetnika pravic, ki so jo prejeli prvič v zgodovini kluba. Ja, to je še en dokaz, no, da eno je pač športni del, drugo je poslovni del, še en dokaz, da dejansko delamo resnično dobro na tem poslovnem delu in to je odraz zelo dobrega dela pisarne in vseh mojih sodelavcev, da smo dejansko dobili. Večkrat smo bili nominirani, zdaj smo pa obkljukali tisto pikico na i, dobili in zasluženo dobili to nagrado. Pred dnevi pa so Celjani kot prvi slovenski športni klub podpisali tudi listino raznolikosti. Par dni nazaj smo podpisali tudi listino raznolikosti, s katero se nekako zavezujemo in v športnem in v poslovnem delu, da ni razlik med nami, da so vsi dobrodošli in da več izkušenj, tudi starejših, mlajših, doprinose k dobrem delu in dobrim rezultatom v klubu. Nogometaši v prvi slovenski ligi so točno na polovici državnega prvenstva. Celjani so v zaključku jesenskega dela ujeli odlično formo, saj so zmagali na zadnjih 2 tekmah. V sredo so na svojem igrišču z 2:0 premagali moštvo Kopra. Konec tedna pa so z identičnim izidom slavili na gostovanju v Novi Gorici. Celjani so srečanje v Novi Gorici odlično začeli. Že v 11. minuti so namreč povedli po zadetku Filipa Dangubiča. Goričani so nato zapravili nekaj priložnosti za izenačenje. Njihovo usodo pa je na začetku nadaljevanja zapečatil Mičo Kuzmanovič. Pa jako bitna pobjeda za nas, za samopouzdanje, za pogotovo za ovaj kraj polusezone. Ne bi volio dizati neku veliku euforiju oko te pobjede, zato što znamo da smo nanizali. Zelo pomembna zmaga, sploh za dvig samozavesti pred našima zadnjima tekmama letos. Ne bi želel, da smo preveč euforični. To, kar ste videli danes, je tipičen primer, ko igramo eden za drugega in drug drugemu krijemo hrbet. Igrali smo odlično po težkem igrišču in proti zelo kakovostnemu tekmecu, ki velja več, kot kaže lestvica. To nam mora biti pot, po kateri moramo odigrati tudi zadnji 2 letošnji tekmi.
rezultatski bolje proći, ali mislim zasluženo i sad na tome trebamo još ove dvije utakmice odigrati. Ti su danas dali tisto vse od sebe, bi rekel, tudi kanček športne sreče, ki ga jaz rad omenjam, je bil danes na naši strani, imeli smo razpoloženega vratarja, na drugi strani smo naredili nekaj lepih akcij, dve tudi izkoristili in na koncu se veselimo teh treh točk. Tudi Gorica je igrala na preskok, v bistvu, kar je z visokimi igralci v kazenskem prostoru, se je mogla naša obramba fejs potruditi, tako da smo znali danes tudi trpeti, preživeli in to je nogomet in lepo je, da se imamo za kaj prijeti, bi rekel. Po dveh tekmah, na katerih so Celjani dvakrat izgubili, se je na celjsko klop zmagovalno vrnil trener Dušan Kosič. Dajmo biti resni, se veš. Ko zmaguješ, je vse v redu, ko se zgublja, je vse narobe. Tako da, to je naš posel in tudi ko smo zgubljali, ni bilo vse narobe. Nismo imeli nekega tistega kančka, da se nam obrne, da nas nogomet nagradi. Danes smo to dosegli. Fantje so dali vse od sebe in veseli smo in nič, čez tri dni je nova tekma, še bolj zahtevna, tako da treba to ponavljati in zmagovati. Pa sigurno da je, da se ekipa isto se osjeća nekako sigurnije. Bolj varno se počutimo, če je Dušan z nami. Moram pa reči, da je tudi njegov pomočnik Jasmin svoje delo dobro opravil. Žal pa na teh dveh tekmah ni bilo rezultata. Ali tako je nekad u nogometu. In kakšna je razlika, če si na klopi svojega moštva oziroma tekme spremljaš doma prek malega zaslona? Več lahko kovneš kot na igrišču, tako da trpiš z njimi, sej to so naši otroci v bistvu in nekako je zanimivo to. V sebi jim dal, pa na koncu si včasih jezen, malo včasih vesel, ampak ko se zmaga, nam je vsem skupaj lažje. Po zmagi proti Gorici so se Celjani med tednom pomirili še z enim primorskim prvoligašem Koprom. Celjani so bili na srečanju proti Kopru vztrajni in potrpežljivi. Potem, ko se je prvi polčas končal brez zadetkov, je Žan Benedičič iz prostega strela zadel v 69. minuti in aktualne prvake popeljal v vodstvo z 1-0. Pač ciljal sem tam čez prvega igralca, ne bom rekel, da sem hotel gole tam. Na srečo se je žoga odbilo, kot se je. Zadel smo, tako da pač pride. To je, te prekinitve so ponavadi tako, ali naš odbije, ali noben. Velikrat je to težko za golmana, ker težko prebere in žoga je šla v okvir gola, hvala Bogu. Celjsko zmago je v sodnikovem dodatku potrdil Mičo Kuzmanovič. Bili smo potrpežljivi, izkoristili smo eno od teh priložnosti oziroma pol priložnosti, ki se nam je dala in smo na koncu še enkrat zadeli in bi rekel taka lepa zmaga. Fantje so vložili dosti energije. Težko je ne samo nam tudi igrati na postavljeno obrambo. Mi smo si želeli Koper imeti daleč od našega 16-metrskega prostora, zato ker so dobri v prekinitvah v teh zadevah. To nam je nekako uspelo, ampak po drugi strani smo seveda imeli zelo malo prostora v teh medprostorih, kjer znamo biti kvalitetni in se pravim, z neko potrpežljivostjo smo na koncu uspeli zadeti in pomembna zmaga proti trdemu nasprotniku. Ko igraš kontinuiran napad, mora biti žoga hiter, mora okol, moraš iskati lukne, premikati nasprotnika, ne, in tukaj smo imeli mi ene 4-5 situacije, ampak spet nekvalitetno odigran zadnji pas. Veliko je bilo teh nekih bi rekel, ne natančnosti. No. Tako da znamo mi to boljše odigrati, ampak tudi nasprotnik se je kvalitetno branil. Prostora ni bilo veliko in je to najtežji del nogometa. Ne. Torej, moraš biti kvaliteten, moraš te situacije izkoristiti. Ne. In ravno zaradi tega sem tudi rekel, da mogoče dve situacije v drugem polčasu smo pa uspeli realizirati in je zmaga potem tudi po moji oceni zaslužena. Važno je to, da kar mi pokažemo, za kar mi igramo, to je dan zmaga, to smo si vsi želeli povezati, nek rezultat, prideti ven iz tega malo nekega dna lestvice, kjer smo se nahajali. Mi smo verjeli, da bomo prišli iz tega, skupaj smo stopili kot ekipa in evo danes spet ena dobra tekma, dobra podoba, vemo, da lahko tudi boljše.
ampak gremo naprej. Po eni strani pa škoda, ker je že konc prvenstva, zdaj prvega dela, ker mislim, da se pobiramo. No. Celjani, ki so dobili drugo tekmo zapored, so na zadnjih tekmah spet bližje podobi iz lanske šampionske sezone. Samo skup se drža. Tudi lani smo se skup držali in smo cel čas iskali neke rešitve, na kakšen način, seveda pa v mesecu pa moraš pripravljen biti tudi kritike poslušati, ne, da to vse skup ni nič, da torej tudi zdaj, ko smo zgubljali par tekem, ko nismo bili uspešni, smo imeli, nas ni nihče nadigral, da bi rekel, da nas je povozil, razen Maribor tukaj, ki je bil, smo imeli, oziroma Maribor je imel res dobro podobo. Ne. Na drugih tekmah smo bili mi, bi rekel, smo imeli neko vsebino, nismo gola mogli zadeti, recimo iz tistih priložnosti, ki smo si jih, zdaj se pa malo trend obrnil, no, tudi v Gorici pa danes tudi, tako da, težko je reči, jaz vem, da smo mi dobri, vem pa, da tudi drugi niso, zdaj, da bi rekel, da prav odstopamo od vseh, pa da imamo, ne vem, gor, tako, moramo se zavedati svoje kvalitete, svojih pomankljivosti in o tem se bomo verjetno tudi pogovarjali, ko resetirati se, pa več energije dati, več, treba šprinta 90 minut, no. Tako bi rekel, neko energijo dati, samo zavest in to, kar smo se pogovarjali, no, to je nek cilj, ne, to nas je tudi v preteklosti krasil, ne. Pač vemo, bili smo prvaki, zdaj to je treba sprejeti nekako, in čez to krizo, ki je prišla, vedeli smo, da ne bo lahko, da vse ekipe, ki bojo prišle k nam ali pa kamo, proti komorkoli bomo igrali, bo težko, so se postavili po robu, ampak evo, mi smo stopili skupaj takrat, ko je bilo najtežje, takrat, ko so bili rezultati najslabši in prišli ven iz tega, vemo pa, da res prvenstvo je še dolgo, čaka nas še ogromno tekem in treba je to potrjevati in naprej s tako igro, ko jo kažem, mislim, da v zadnjih 4-5 kolih neka prava podoba na naše ekipe. Jesenski del državnega prvenstva bodo Kosičevi varovanci sklenili z nedeljsko tekmo proti Muri, ki jo bodo odigrali na svojem igrišču. Spočiti se, pregledati, koliko je škode in trenutno smo zdaj uspeli dve tekme, tri povezati v postavi, ki se ne menja veliko, tako da smo zdaj nekako, bi rekel, mogoče tudi neko stabilnost proti koncu vzel. No, Srečanje med aktualnim pokalnim in državnim prvakom se bo v nedeljo začelo ob 15. uri. V 11. krogu košarkarskega državnega prvenstva so košarkari Hopsov na svojem igrišču izgubili s Heliosom. V lokalnem obračunu v Rogaški Slatini je domače moštvo 94-86 premagalo Zlatorog iz Laškega. V Rogaški Slatini smo v prvem polčasu videli strelsko zelo razpoloženi moštvi, saj sta oba tekmeca že do odmora dosegla po 48 točk. Laščani so z izjemnim metom za 3 točke, 8-7, povedli za 12 točk, a prednosti niso znali zadržati. Odločitev o zmagovalcu je padla v zadnji četrtini, ko je Američan Malcolm Bernard za Rogaško v 3 zaporednih napadih 3-krat zadel za 3 točke. Lahko rečem to, da ko se nam da zmeram silimo iz napake v napako, namesto takrat umirimo, odigramo tist, kar nam najbolj leži, ampak v tistih trenutkih poskušamo z nekimi mogoče tudi nerazumljivimi potezami in sami vračamo nasprotnike v igro in žal mi je zato, ker so se fanti danes res borili in lahko je bilo tudi drugače. Razen zmago, z ničem sem zadovoljen. Na treningu igramo dosti boljšo obrambo, spremni smo iti po domače v meso in se sfajtati, na tekmi tega ni. Poskušam najti razlog temu že dolgo, ampak mi ne uspeva. Po eni strani lahko trdimo, da je Laško imelo 8-7-30 na začetku, kar je nemogoče, ampak nam je to vse možno zato, ker mi nismo fokusirani na tekmu. Iz nekega razloga mogoče podcenjujemo nasprotnika, ampak mislim, da počasi prihaja čas, ko bodo podcenjevali nas. Jaz bom poskušal vse od sebe dati na naslednjih treningih, da to ekipo prebudim, da nekatere igralce, ki igrajo po domače kriminalno, vrnemo igro, potem pa drugo niko ne potezuje uprava in mora biti na spremembe, jaz drugo ne vem, kaj bi povedal. Bernard, katerega nastop je bil zaradi poškodbe še na dan tekme pod vprašajem, je bil 34 točkami najbolj zaslužen za zmago gostiteljev, ki so še drugič v sezoni premagali Laščane. Bernard je odigral fantastično v napadu in kriminalno v obrambi, razen dveh blokiranih šutov, ko je pod košem nekaj naredil, drugo je bilo vse pod nivojem,
Če pa po drugi strani potegnemo, je s tremi zaprednimi tricami rešil tekmo, kar ni njegova najboljša lastnost. Tako da smo tudi imeli nekaj sreče v tej tekmi. Kaj reči, naprej bomo trenirali, po porazu proti Počitku smo super trenirali, ampak na tej tekmi nismo nič od tega pokazali. To je že eno težko vprašanje, to se mi še nikoli ni dogajalo in enostavno težko najdem odgovor na to, kaj se dogaja naši ekipi. Košarkari Zlatoroga so zadeli kar 12 trojk, a priložnost za presenečenje zapravili z nekoliko slabšo igro obrambi. Obramba v prvem polcajtu glede na videno je bila slaba, ampak ne moram reči, da je bila tudi obramba tukaj slaba, ampak mislim, dost priti šuto se je zadelo. Pri Zlatorogu se je prvič predstavil 20-letni novinec Jakob Strel, ki je dosegel 15 točk. Jakob je sigurno neka dodana vrednost, predvsem v obrambi, plus tega, da se pa še danes izkazal v napadu. V Laškem so imeli v zadnjem obdobju nekaj težav z okužbami z novim koronavirusom. Na tekmi v Rogaški sta tako manjkala Ožbej Glavan in Matic Grušovnik. Po tekmi z Krko smo šli v karanteno, na to nismo kompletni trenirali že, ne spomnim se sploh kdaj na zadnje, ampak kaj ne rečem, ne bomo zdaj jokali, vesel sem danes, da so se moji fanti borili, jokali ne bomo, prihaja nam dve zelo pomembne tekme, katere bomo sigurno provali domič, še posebej zato, ker jih igramo na domačem parketu. Laščani bodo naslednje tri tekme odigrali v domači dvorani. Prvi tekmec bo že konec tega tedna Šentjur, nato bosta sledila še obračuna s Hopsi in Početrtkom. Ja, sigurno, glede na to, da smo res imeli tudi ritem, da smo ogromno tekme odigrali v gosteh, se zdaj te tri domače tekme zelo veselimo, konc koncev domača dvorana je domača dvorana. Rogaško v naslednjem krogu čaka gostovanje pri Heliosu v Domžalah. Tlatinčanom pa ne gre na roko niti dejstvo, da se bodo po izstopu Primorske vsi njeni dosedanji rezultati brisali, s čimer se bo zmaga Rogaške proti Abaligašu izničila. Ja, ne vem, kaj se bo zgodilo s temi dosedanjimi tekmami, ali bodo nam brisali zmago pa nekomu poraz. Ne vem, to bomo videli, na nas je da igramo, ker nobena ena zmaga nam ne bo nič pomagala, če bomo v takem stanju. Čaka nas v sobotu Helios v Domžalah, kjer je praktično v tej sestavi za tako odgovornost od igra ne mogoče zmagati, bomo pač probali sproščeno nekaj narediti in potem grejo tiste tekme, ki bodo lahko usmerili vrstitev v ligu za prvaka, to je Šentjur v gosteh in potem Šentjur doma. Jaz upam, da se bo neka njihova glava spremenilo in da bomo pokazali delček tega, kar zmoramo na treningih. Še en lokalni obračun je bil v Šentjurju, kjer je gostovalo moštvo Termo Olimia iz Početrtka. Kljub odsotnosti nekaterih nosilcev igre so gostitelji 77 proti 66 premagali Početrtek in ostali v igri za uvrstitev v Ligo za prvaka. Športna dvorana Hruševec je v soboto gostila nov zanimiv obračun v prvi ligi Nove KBM, bolje pa so ga odprli domači košarkari, ki so se v boj podali z desetkani, manjkala sta Ledl in Džapa, kar pa ni strlo duha rdeče belih, ki so tekmo odprli bolje. Početrčani so bili v vlogi papirnatega favorita, v tekmo so se podali preveč lahkomiselno in že prvo četrtino izgubili z 22 proti 18. Šentjurčani niso popuščali niti v nadaljevanju in ob glavnem odmoru je četa Aleša Pipa navodila za 7 ob izidu 42 proti 35. Domačine lahko veseli dejstvo, da je bilo na parketu strelsko razpoloženih več igralcev, kar je povzročalo težave ob Sotelčanom na obramnem delu igrišča. Šentjurčani so vodili tudi večji del tretje četrtine, a ob koncu začeli popuščati. Početrčani so se uspeli vrniti in ekipi sta pred zadnjimi 10 minutami dvoboja ločili zgolj 2 točki. Tudi v zadnji del igre so bolje krenili gostje, za nekaj trenutkov tudi povedli, nato pa so se Šentjurčani zbrali in ob odlični obrambni predstavi in učinkovitem napadalnem izkupičku so tekmo mirno pripeljali do konca, peto prvenstveno zmago jim je prinesel končni rezultat 77 proti 66. Čestito bi tem igralcem, ki so danes stopili na parket, dali so vse od sebe, izgledali smo kot ekipa, borili smo se v obrambi dokaj pametno, v napadu pač koliko zmoremo in mislim, da v odločilnih trenutkih smo smo vlekli prave poteze in to je bilo pač odločilno za nocojšnjo zmago. Preskakali so nas v napadu, delali smo napake, predvsem v prvem polčasu, ker smo dobili čez, mislim, da 40 točk, kar je bil največji problem. V drugem polčasu je obramba bila boljša, ampak v napadu glave dol,
Veliko je bilo individualnega napadanja na koš, premalo smo žogo dali naprej, podajali naprej, iskali samega igralca in to bil vzrok za ta poraz, presenetljiv poraz. O sami raznovrstnosti domačega napada govori podatek, da so dvomestno število točk dosegli kar 4 šentjurski košarkari. Pri točkah je prednjačil Jure Špan, dosegel jih je 17. Psihološki moment pa je z izkušeno igro in dobrimi potezami v napadu držal kapetan ob odsotnosti Džape Ivan Držič. Prvo bi čestitev svojim soigralcem na res eni fantastični, fanatični zmagi. Odigrali smo en od boljših tekem letos, predvsem v odbrambi. Ukvarjali smo se 2 tedna sami sabo, predvsem z svojimi težavami. Še vedno imamo 2 poškodovana igralca, Džapa, Ledl, manjkajo že nekaj časa. Habat je oddelal, mislim, da samo 2 treninga. Sagadin je poškodovan, res. Kome smo zbrali 2 treninga, da odigramo 5 na 5, da bi se malo pripravili na tekmo, ampak vedeli smo, da je recept za uspeh na današnji tekmi samo fanatična odbramba in kolektivna igra v napadu in to nam je končno uspelo in res še enkrat, ful sem vesel in čestitam vsem igralcem na današnji predstavi. Imeli smo težkih 14 dni brez tekme, brez igralcev na treningu, tako da nismo mogli delati normalno, kar bi morali pred vsakim tekmam med sezono. Imamo probleme z kratko klopjo, ste videli, imamo probleme s poškodbami, 2 igralca out za zvitega gležna, imeli smo probleme s covidom, vendar pravim, vse se da, če se hoče. Davor Brečko na drugi strani ni skrival razočaranja. Njegova ekipa očitno ni pričakovala dobre igre Šentjurja, kljub odsotnosti 2 igralcev prve postave, kar se je odražalo tudi na terenu z nekaj izjemami. Ponovila se nam je tekma s Šentjurjem. Igralci pred tekmo so videli, da ni Džape in da je še Ledla. Jaz sem že pred tekmo opozarjal v garderobi, da je lahko to kontraefekt, kar se je tudi pokazalo. Ekipa Šentjurja se je borila, skakala. Prvenstvo se nadaljuje že čez nekaj dni, tako eno kot tudi drugo ekipo pa čaka nova visoka ovira. Šentjur v lokalnem derbiju gostuje pri Laškem Zlatorogu, po četrtek bo doma gostil vodilno Krko iz Novega mesta. Znova težka tekma v Laškem derbi, o tem bomo razmišljali od ponedeljka dalje. Vsekakor je naš cilj, da se na njih dobro pripravimo kot na vse ekipe in da skušamo osvojiti novo, oziroma zmagati v Laškem. Lokalni derbi so vedno zgodba zase. Škoda, da ni publike, ker mislim, da bi se lepo napolnila dvorana v Laškem, ampak enostavno ne bom povedal, da pripravili se bomo po najboljših močeh v Laško, seveda, kot na vsako tekmo gremo po zmago in upam, da nam bo to ratalo, ampak v tem trenutku res uživamo v današnji zmagi in po tihem tudi se pripravljamo in mislimo na Laško in naslednji tekmo. Za mene je Krka novo poglavje, spustiti svoje mulce noter, ko smo jih trenirali, ko jih pripravljamo, ko imamo talentirane, treba jim je dati šanso pokazati ostalim, da je treba dati odnos na vsaki tekmo, da se treba boriti za klub. Razplet tekme za domače pomeni veliko, predvsem z psihološkega vidika. Dokazali so, da so lahko uspešni tudi ob kadrovskih težavah, gostom pa ponuja odgovor, da je zmagovanje v serijah in držanje visoke pozicije na lestvici možno zgolj ob 100% osredotočenosti na vsakem srečanju. V prvi tekmi 13. kroga ženskega košarkarskega državnega prvenstva so košarkarice Cinkarne Celje v svoji dvorani 97-53 premagale ekipo Maribora. Celjanke so z 11 zmagami in 2 porazoma na vrhu prvenstvene lestvice. Že ta konec tedna pa jih v njihovi dvorani čakata 2 tekmi v mednarodni Vaba ligi. Mariborčanke so se aktualnim prvakinjam enakovredno opirale le v prvi četrtini. Nadaljevanje je bilo povsem v znamenju rumenih, ki so v polčasu vodile za 17, na koncu pa je njihova prednost znašala 44 točk. Razen zmage ne morem biti zadovoljen s pristopom, rekel bom s koncentracijo, ki ni bila prava, tako da mislim, da v današnje tekme pravzaprav nismo imeli nič. Upam, da bo to v soboto in nedeljo na veliko višjem nivoju. Precej bolj zadovoljen je bil trener celjske zasedbe,
Prejšnji konec tedna, ko so Celjanke zanesljivo slavile v derbiju proti Triglavu v Kranju. Moram reči, da stekamo proti Ježici, smo nekako dobili na prepotrebni samozavesti, ki jo mogoče nismo imeli v prvem delu, kjer smo imeli tudi dva poraza proti Triglavu in Ježici, vendar na tej drugi tekmi proti Triglavu potem se je videlo, da smo bili pravi, da smo bili skoncentrirani, da smo si mogoče tudi bolj hoteli kot ekipa Triglava in na koncu zasluženo tudi visoko zmago. Zmago proti Kranjčankam so Celjanke prevzele vodstvo na prvenstveni lestvici, kar v negotovih razmerah, ko se lahko tekmovanje tudi prekine, ni nepomembno. Ja, ni nepomembno, ni pa sigurno to najbolj ključno. Najbolj ključno je to, da se vidi, da punce napredujejo, da prihajajo na nek višji nivo in da igrajo na višjem nivoju, da samo Jadransko ligo dobivamo tudi na samih izkušnjah prepotrebnih, ki jih potem unovčimo tudi v samem državnem prvenstvu, kar je bilo vidno na zadnjih dveh tekmah proti Ježici in Triglu. Konec tedna čaka Celjanke dvojni program v mednarodni VABA ligi. V soboto in nedeljo bodo odigrale obe tekmi z bosanskimi prvakinjami, košarkaricami Banovićev. Iz vidika potovanja in pa iz vidika tega, da ne rabimo v Bosno igrati proti Banovićem, je sigurno dobrodošlo in se zahvaljujemo ekipi Banoviću, da bodo igrali dve tekme v Sloveniji. Sigurno se pa tudi zavedamo to, da nas čakajo dve zelo težki tekmi. Imeli smo priložnost igrati proti Orlovam back to back tekmo, kjer se je videlo, da smo na prvi tekmi bili dobri, na drugi smo bili povsem drugačni in upam, da bo sedaj drugače. Zavedamo se tudi kvalitete ekipe Banovićev, ki jo nedvomno imajo in poskušali se bomo dobro pripraviti na njih in priti mogoče tudi do dveh zmag. Obe tekmi z bosanskimi prvakinjami si boste v neposrednih prenosih lahko ogledali tudi na Facebook profilu naše televizije. V zaostali tekmi šestega kroga ženskega rokometnega državnega prvenstva so rokometašice ženskega rokometnega kluba z Dežele 26-25 slavile na gostovanju na Ptuju. Uspešne so bile tudi Žalčanke, ki so bile v zaostali tekmi osmega kroga s 25-24 v domači dvorani boljše od Zagorja. Žalčanke so na tekmi proti Zagorju, ki je še deveto tekmo zapored odigral na gostujočem igrišču, upravičile vlogo favoritin. Zagorjanke pa so podobno kot teden dni pred tem v Celju, v finišu tekme celo imele priložnost, da bi se domov vrnile s točko. Dolga pauza od zadnje odigrane tekme je na žalski zasedbi pustila posledice, kar pa zanje na srečanju proti Zasavkam na koncu vendarle ni bilo usodno. Bila je teška utakmica za igranje, jer imali smo... Težka tekma za nas, saj smo bili na desni strani brez Zlane Artelj in Maruše Kompan, tako da smo imeli zaradi tega veliko težav. Zadnja dva meseca smo odigrali praktično le eno tekmo. Bili smo brez prijateljskih tekem in brez pravega ritma. Posledično smo na šestmetrski črti zgrešili vsaj 10 zicerjev, ki bi jih morali zabiti. Težko za nas, jer nismo igrali ni prijateljske utakmice i onda je to stavilo posljedice na našu igru, gdje smo sigurno promašili nekih 10 šuteva sa 6 metara koje smo morali da damo. Teška tekma, na koncu le zmaga za en gol. Super, čestitam puncam, sicer je bilo oddalč te naše igre, ko smo jo hoteli prikazati. Mogoče so nam one usile malo svoj tak razborljiv rokomet. Na koncu smo le zvlekli, ja, na koncu. In je zmaga za nas. V tekmo smo vstopili premalo borbeno, mislim, od začetka smo slabo odigrali, potem smo se pač zbudili, odigrali v obrambi, v napadu nam žal ni šlo vse v gol, tako da na koncu pač nam je zanko spet ta en gol, tako kot v Celju, in sam upam, da damo glave gor in v Zagorju vse pač zmagamo, glede na to, da smo imeli zdaj že vse gostovanje v zuni, mislim, da bomo doma. Boljše. No, moram reči, da tako kot smo rekli pred tekmo, mi gremo na vsako tekmo na zmago. Res pa je, da je ekipa Žalca malo bolj izkušena ekipa, dalj časa je skupaj in ne, da smo zadovoljni, kajti
mi rabimo točke, ker se borimo za obstanek, sem pa vesel in čestitam ekipi Žalca, kajti večinoma sedaj igrajo s svojimi domačimi igralkami, kar je tudi pravilno. Tudi v Zagorju delamo na tem, da je čim več domačih igralk. Seveda denarja ni, koronavirus je tukaj, trenira se en teden, ja, en teden ne, tako da je kar težko. To je nam 9. zaporedno gostovanje. Jaz upam, da v drugem delu bomo nekaj točk dobili tudi doma z neposrednimi nasprotniki, tako da ostanemo v ligi. Punce se borijo, jaz upam, da bo iz dneva dan napredovale in da obstanek ne bi smel biti problem. V taboru Zagorja so bili zadovoljni predvsem z dejstvom, da se niso ustrašili tekmeca, ki je na prvenstveni lestvici na visokem drugem mestu. No, se to mi je izredno všeč, da punce ne gledajo, kdo je na drugi strani. Mi jih treniramo in učimo, da morajo gledati predvsem na sebe. Upam, da bo zdržali čim dlje v tem rokometu. Vse, vete, vse je povezano z denarjem. Punce imajo voljo, mlade so, tako da upam na najboljše. Mi vemo, da pač, če igramo borbeno v obrambi in pridemo do lahkih golov, pač smo lahko konkurenčni skoraj vsaki ekipi. Zagorjanke so v dosedanjem delu sezone na 9 tekmah 3 zmagale in 6 izgubile. Moram reči, da smo tudi kar zadovoljni, kajti razpored je res težek, liga je izenačena, lahko obrne vsak vsakega. Mogoče nam je žal za točke v Litiji, v Celju in Žalcu smo probali presenetiti, vendar se ni šlo. Predvsem smo zadovoljeni, glede na to, ko sem že omenila, smo vse tekme igrali v gosteh, domače nobene, v Celju in v Žalcu smo zdaj bili žal za en gol prekratki, tako da mislim, da bojo se v drugem delu boljši rezultati. Varovanke trenerja Aleša Filipčiča bodo v drugem delu sezone vse tekme odigrale v domači dvorani, a njihov osnovni cilj ostaja obstanek v ligi. Želimo si ostati v ligi, to je predvsem prvi cilj, prikazati borbeno igro. Mogoče ni neke prednosti domači in tudi teren sedaj, ko ni gledalcev, vendar dekleta vseeno poznajo bolj zagorsko dvorano, kot pa tuje dvorane. V Žalcu so z izkupičkom v dosedanjem delu sezone več kot zadovoljni. Na 7 tekmah so 6 zmagali in le 1 izgubili. Pa je, ove godine se više neće igrati nijedna utakmica, tako da smo mi prezadovoljni sa ovom polusezonom što smo odigrali, imali smo 7 utakmica, 6 i jedna. Letos tekem žal ne bomo već igrali, prezadovoljni smo s prvo polovicu sezone, na 7 smo 6 zmagali in le 1 izgubili. To je mlada in neizkušena ekipa, s kar 4 mladinkami u prvi postavi. Glede na to, kar smo načrtovali u augustu, ko smo se zbrali, moramo biti več kot zadovoljni. Zdaj se moramo dobro pripraviti na drugi del, ki se začne že v začetku meseca januarja. Odlično je polusezoni i moramo se dobro spremiti, jer drugi dio sezone počinje veoma brzo, već početkom januara. Ta prvi del, sicer nismo sve odigrali, smo kod celoto gledali, smo izredno zadovoljni, dobra spodbuda za naprej in to. Cilji žalske zasedbe so bili pred sezono precej nižji, kot je trenutna uvrstitev na prvenstveni lestvici. Žalska zasedba je namreč pred začetkom letošnje sezone doživela velike spremembe v igralskem kadru. Pa jeste, ja sem očekival, da ćemo mi napraviti neko veliko iznenađenje i to smo uspjeli u ovom prvom dijelu sezone. Upao sam da bi lahko bili presenečenje prvega dijela sezone, kar nam je na koncu tudi uspjelo. To moramo skušati zadržati tudi u drugem dijelu. Teško bo, saj se pozna odsotnost 2 igralki iz prve postave. To je velik hendikep tudi za veliko bolj iskušene ekipe kot je naša. Vsekakor pa se ne mislimo predati. Ali nećemo se predavati, da pravimo iznenađenje i dalje. In kakšne so želje v žalskem taboru za leto 2021? Ja, prvo, da bo to mim, ker imamo vsi dosti teh občin, zaprtje, ne smemo nikamor. Pa itak, pa da nadaljujemo tako, smo zdaj, čakaj še nas 2 ali 3 za ostale tekme in da gremo na zmago, to je to. Prije početka sezone nismo znali što da očekujemo od ove ekipe. Mislim, kako smo odigrali ovu polusezonu dobro. Pred sezonu nismo vedeli kaj pričakovati od te ekipe. Moja želja je uvrstitev med najboljše 4 ekipe. To bi bil za to ekipo izjemen rezultat. I odličan za ovu ekipu. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti.
in je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Tudi Božiček bi izbral darilni bon desetak. Veljaven v 5 nakupovalnih središčih. Nakup prek spleta na desetak.si. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Po tradicionalnih receptih. Domač. Z dežele. Domače. Z izbranimi začimbami in skrbnimi rokami. Domač. Z dežele. Pripravljamo mesnine iz savinjske dežele. Tako kot jih tu pripravljajo že od nekdaj. Domače. Od celjskih mesnin. Domače je, domače. Z dežele. Celjske mesnine. Ja, takole, po oglasih smo nazaj v srednjem delu nocojšnjega tretjega polčasa, ki ga bomo namenili zimskim športom, seveda času in pa dosežkom v tem tednu primerno dogajanje ne samo v naši regiji, ampak kar lahko rečem v celotni državi, je ta teden zagotovo zaznamoval član smučarskega društva Celje Martin Čater, ki je zmagal na uvodni smukaški preizkušnji svetovnega pokala Val d'Iseru in to kar številko 41. Da je dosežek za ljubitelje športa iz Celja in okolice še toliko večji, pa seveda moramo tu omeniti tudi njegovega trenerja Gregorja Koštomaja, ki je tudi član strokovnega sveta v celjskem klubu, sicer pa zadolžen za hitre discipline, torej za to ekipo, katere član je tudi Martin Čater. Eden od trenerjev v celjskem smučarskem društvu je tudi Bernard Vajdič, nekoč odličen tekmovalec v svetovnem pokalu, kalu 2x5 na mladinskem svetovnem prvenstvu, 2 kolajni, 2x udeleženec olimpijskih iger. No, Martin Celski, kot imate zdaj napis na vaši majici in kapi, pa vas je v nedeljo nekako prehitel, zagotovo nič slabe volje zaradi tega pri vas. Lepo pozdravljeni, bom rekel nepopisno, sem vesel, da lahko sedim danes tukaj z vami in da obujamo, bom rekel, te spomine, bom rekel, v deliri, v to veselje, ki nam ga je Martin pripeljal v prvem letošnjem smuku. Mislim, da bo svojo ceno, pravo ceno dobilo skozi čas. Kapo dol, ne, dobesedno, Martin Celski, ne, tako kot smo te poimenovali, kapo dol, moram reči, da vse čestitke, bom rekel, družini, Martino, bom rekel, ekipi, ki sedaj skupaj dela drugo leto že z Gregatom in tudi z Alešem Gorzo. Rezultati smo pričakovali, da se bodo pokazali. Bom rekel, pozitivno šokirani, da smo začeli, so začeli in Martin predvsem je začel z zmago. Za nas kot celjski klub pa mislim, da je to, bom rekel, ena taka zelo pozitivna stvar. Smučanje bi radi približali, bom rekel, širši populaciji. Smučanje predvsem iz Celjske koče, kjer je zmagovalec svetovnega pokala. Jaz mislim, da so to, bom rekel, prave stvari, na katerih bomo gradili tudi v prihodnje.
Kako ste v klubu spremljali ta nastop in seveda, kaj se je dogajalo potem, ko ste verjetno tudi vi rabili nekaj časa, da ste dojeli, da je pravzaprav Martin zmagal to uvodno smukaško preizkušnjo v svetovnem pokalu, zdaj zaradi teh nesrečnih razmer, ne, povezanih s COVID-19, pa verjetno kakšnega velikega organiziranega slavja niste mogli pripraviti. Ja, situaciji primerno se bomo obnašali tudi v klubu, tako kot se tudi odvijajo vsi programi in vse, kar se lahko v tem trenutku dogaja, moramo razumeti, da prvo gre za življenje, za zdravje in potem bo sledilo tudi vse ostalo. Smo veseli, bom rekel, zagotovo vsaj toliko, kot je bil vesel reporter na nacionalni televiziji. Mislim, da je že to povedalo svoje, kako zelo, zelo smo potrebovali en, bom rekel, vrhunski rezultat in Martin nam ga je sigurno dal. Sem pa prepričan, da bomo v sklopu dogodkov in v sklopu situacije, ki nas bo v naslednjih tednih, mesecih pričakala, pokazali Martinu, da ni zastojn Martin Celjski in da si želimo, da se tudi počuti, bom rekel, kot številka ena, rdeča majica je rdeča majica, in bomo sigurno pripravili eno presenečenje. Preden nadaljujeva, predlagam, da pogledamo, kaj sta po tem prvem mestu povedala, torej oba glavna akterja, Martin Čater in seveda njegov trener Gregor Koštomaj. Poglejmo v naslednjih minutah. Nek ponos, neko garanje, neka film se mi odvil, res neverjetni občutki. No. Brez besed tam nisem vedel, kaj bi, ampak enostavno nek ponos. Ja. Bil sem zelo hiter na ravninah in potem prinesel to hitrost do cilja. Mislim, da so bili zavoji tudi dokaj popolni in je rezultat vrhunski. V cilju, kaj ne rečem, mislim, da so vsi čestitali mi, se mi poklonil, kako bi rekel. Pač spoštovanje, ne, tako je med tekmovalci in sem zelo vesel. Delam že več let na tem, da pokažem to, kar znam na tekmi. Enostavno se prej ni to poklopilo, no. Sedaj pa mislim, da sem res se posvetil smučanju in res delal to, kar znam, smučam. In se je danes izšlo. Eno veliko veselje pa zadovoljstvo ob tem, da je Martin končno sestavil pa prinesel to z treninga na tekmi. Pričakovali sigurno nismo takega rezultata, je pa že so tami treningi nakazovali, da se dobro smuča, da se dobro počuti na tej progi in da lahko naredi dober rezultat. Predvsem smo poskušali dvigniti samo podobo, samo zavest na višji nivo. Jaz mislim, da tehnično znanje pri večini tekmovcev nikoli ni bilo vprašanje in na tem psihološkem pristopu prenos dobrih občutkov z treninga na tekmo je tisto, kar je. Jaz mislim, manjkalo tem fantom in tudi Miha včeraj, danes Martin, tudi Boštjan zelo dobro po dveh letih na točkah, tako da se nekaj že kaže na pozitiv. Ja, takole je bilo torej v Val d'Iseru nekaj minut po zmagoslavju v našem taboru. Trener Gregor Koštomaj je nekako tudi v tej izjavi zdaj večkrat poudaril, ne, da je že na treningih videl, da je Martin dober že nekaj časa, ne, in da so samo čakali, kdaj bo zdaj tiste predstave iz treninga prenesel tudi na samo tekmo. No, in to se je v Val d'Iseru tudi zgodilo. Ja, bilo je za razumeti, gre za posebne občutke, ki, bom rekel, jih imajo, bom rekel, samo posebni tekmovalci. Martin je zagotovo eden izmed njih. V to smo bili, predvsem pa Grega vodstvo v tem trenutku, se pravim, v takšnih trenutkih se je potrebno spomniti tudi vseh trenerjev, ki so stali ob njem skozi njegovo kariero. In gre za prav posebne občutke, ki peljajo tekmovalca v visokih hitrostih, bom rekel, v izredno zahtevnih odsekih prog, skozi grbine, skozi, bom rekel, določeno preparacijo snega in redki, bom rekel, redki so sposobni to odpeljati res vrhunsko. Ne. Treneri so bili prepričani, da Martin to zmore, tudi prej je že pokazal, bom rekel, določene odseke, določene dele, kjer mu dobesedno ni bilo enakega, no, kot smo videli,
je to sestavil v pravem trenutku in se lahko samo veselimo nadaljevanja sezone. 41 štartna številka, ne, tudi to se ne zgodi ravno pogosto, da na koncu zmaga tekmovalec s tako visoko številko. Skozi to najbolj pomembna stvar, ne, ki bom rekel je za trenerja in pa za samega tekmovalca, je ta pogled, da okoli njegove številke tekmovalci niso izstopali. Ne. Kdaj se tudi vremenske razmere zamenjajo. V tem primeru zmage Martina se to ni zgodilo. Tako da sem prepričan, da je bil v danem trenutku je bil še toliko boljši glede na štartno številko, ki jo je imel. In, ja, sedaj, ko bo v stiku z, dejansko z ostalimi, rezultat bomo rekli, iz tega vidika ne bi smel izostati. Če pogledava malce v njegovo zgodovino, ne, že tam nekako 7-8 let nazaj je celo Kolebov razmišljal, ali bi se še ukvarjal z vrhunskim smučarjem, ali bi celo prenehal. Nekateri pravijo, da je potem tista točka, mislim, da v smuku leta 2014 bila tudi prelomna. Vemo tudi težave s poškodbami, operacija kolena na zadnjem svetovnem prvenstvu. Skratka, kar nekaj težav ali pa čeri je bilo na tej poti Martina Čatra do tega uspeha. Ja, zagotovo. Je vedno tekmovalec, bom rekel, normalno, da gre po življenjski poti in po tekmovalni poti skozi, bom rekel, spone, padce in vse skozi potrebuje eno, bom rekel, potrditev, da spada zraven, da se splača vlagati, da se, bom rekel, splača ustajati, odrekati in vse to početi zgolj za ceno, bom rekel, cilja, ki kakorkoli pogledamo, si ga postavljamo sproti. Ne. Če je bil zdaj cilj zmaga, ne, vemo, da si je Martin zagotovo postavil še višje cilje in se bo skušal tem, le tem približati. Ekipa, ki mu je stala prej, bom rekel, za njegovimi rameni, bo sedaj mogoče, upajmo, še večja in še bolj močna in mu bo tudi pot do, bom rekel, željenih ciljev lažja. Martin prihaja iz Pečovnika, vemo, Celje nima ravno kakšnega resnega smučišča. Ne, imamo celjsko kočo, pa imamo zmagovalca tekme v svetovnem pokalu v smuku. Se pravi, da ni pravila ali pa ni pogoj, ne, če rečem pod narekovaji, da tekmovalec prihaja iz nekega območja, ker so recimo pogoji že v njegovi domači okolici za treniranje tudi teh disciplin na precej višji ravni, kot smo jim priča v Celju ali pa kar v celi Sloveniji, lahko rečemo. Ja, to je zagotovo zelo, bom rekel, pozitivna stvar za sam razvoj, bom rekel, mestne občine, za sam razvoj turističnega centra, ker sedaj se bojo resnično začeli spraševati ljudje po svetu, ne, skot prihajajo slovenski smučarji, tako kot v ostalih športih, kje to počnejo, kaj jih je navdušilo in sem prepričan, da bo še veliko več avtobusov se zapeljalo na celjsko kočo in pregledalo, kje je Martin začel svoje korake. Tako da ravno iz tega vidika bi poudaril, da Celje ima, bom rekel, za samo smučanje, za podmladek velike, velike možnosti. Zime so takšne, kot so, zahteva na samem smučišču zahtevajo pač se določene razmere, določeni pogoji, ki pa, bom rekel, za en čas lahko omogočijo, bom rekel, večji populaciji, da se ukvarja s tem, bom rekel, lepim športom in kaj lepšega, kot pa, da nas tekmovalec navduši z tako lepim rezultatom. Kar nekaj desetletij nazaj, ne, še včasih boja na križaje, recimo je bilo pravzaprav nepojmljivo, da bi razmišljali, da bi Slovenec zmagal v smuku. Ne. No, zdaj imamo 4 zmage smukaške, torej časi se spreminjajo. Tako je. Poznalo se je, da se ogromno naredilo, bom rekel, v ostalih disciplinah. Slovensko smučanje ni samo slalom, že dolgo ne. In prav je tako, sem pa prepričan, da lahko Slovenija z to voljo, bom rekel, z to termo dobi tudi kompletnega smučarja, kar je dan danes še toliko bolj težko. In zakaj se ne bi veselili, bom rekel, velikega kristalnega globusa, če uspemo dejansko pobirati zlate medalje v veleslalomu, v smuku, v ostalih disciplinah smo blizu in samo tako naprej, fantje in dekleta.
Ste kaj govorili potem z Martinom, pa s trenerjem, pa mogoče tudi z njegovo družino? Videli smo, da je bilo zelo veselo, ne, tudi pri Čatrovih doma v nedeljo. Ja, te trenutki, bom rekel, so vedno takšni, da iz naše strani je bolje malo počaka, da se vse skupaj umiri, ker vedno je na začetku veliko pompa in pa se potem stvari umirijo. Poznamo se med seboj, smo si čestitali, smo se, bom rekel, slišali po telefonu tako z Martinom. Martin je zelo, bom rekel, zelo dobro prestal to zmago in že usmerja svoje poglede v prihodnost. Doma pa normalno, da veselje more biti sploh ob, bom rekel, naraščajo in ob vsem, kar so doživeli do sedaj skupaj. Tako da bo še čas, da se bomo, ko se bo situacija obrnila, tudi v živo pogovorili. Ja, zaenkrat ste pripravili tole majico, ne, posebno kapo, še kaj drugega, kar se je že zgodilo na to temo v tem tednu? Dogodki grejo hitro, bom rekel, poimenovali smo ga, želimo, da predvsem Martin prodre, bom rekel, naprej in da se počuti, predvsem tako, kot se šampion mora počutiti, ne? Da lahko normalno upravlja treninge, normalno tekmuje. Mi pa si želimo predvsem poskrbeti, da bi, tako kot sem omenil, čim več mladine se odločilo za, bom rekel, šport, ali je to smučanje ali karkoli drugega. Mi jih želimo samo usmeriti, da bojo zdravo, bom rekel, in gibalno učinkoviti. Celjski klub ima dolgo in bogato tradicijo, je to tisti doslej najboljši ali pa največji dosežek celjskega smučanja? Vsekakor je zmaga v svetovnem pokalu, tako kot, bom rekel, pri marsikomu že samo nastop v svetovnem pokalu bil, bom rekel, cilj, velika želja, zmaga pa je nedvomno na prvem mestu in tako kot sem rekel, sedaj smo tu, bomo videli, kam nas bojo tekmovalci še pripeljali. Še nekaj je zanimivo, ne? Tako kot v veliko športih, tudi v smučanju, Celje ima odlične trenerje. Kako velika je pravzaprav vloga tudi Gregorja Koštomaja pri tem rezultatu? Celje je dalo, bom rekel, že v zgodovini smučanja ogromno, bom rekel, zelo, zelo dobrih trenerjev, ki lahko pokažejo, težko mogoče v eni sobi sploh pokažejo, koliko lovorik so dobili. Grega je svojo kariero, bom rekel, trenersko začel dobesedno v klubu z otroškim programom in je od tam ga je podpeljala, bom rekel, v tujino nazaj. K naši sreči se je vrnil v ekipo, kjer je, bom rekel, tudi imel Martina in sem resnično vesel, da z tem znanjem pripomore k lovljenju, bom rekel, stopničk in takšnih rezultatov, kot jih kaže. Ti dnevi od nedelje seveda naprej so posebni, prijetni. Seveda pa se samo po sebi poraja tudi vprašanje, kaj pa zdaj, ne? Kako pa naprej, kako bo zdaj vse to skupaj vplivalo na samega Martina in kakšna bodo zdaj pričakovanja izhodišča pa na naslednjih tekmah. Zdaj ga bo verjetno celotna športna javnost vendar lepa gledala že z drugačnimi očmi, ne, po tej uvodni zmagi v tej sezoni. Ja, na tak način se športniki, bom rekel, dobesedno učijo. Eni sprejmejo to lažje, eni težje. Zelo pozitivno je zopet tu, da je ekipa, v kateri je Martin, zrela, da so tekmovalci, bom rekel, postali trenerji. Aleš Gorza je se sam boril za takšne in podobne lovorike. Bom rekel, Grega Koštomaj je že prinesel, bom rekel, lovorike domov. Tako da bo lažje, sigurno bo lažje. Je pa ogromno pritiska, ogromno vsega na ramenih samih tekmovalcev, ki potrebujejo, bom rekel, ali svoj čas, ali pa enostavno takšni so in sprejmejo to na še bolj pozitiven način in jih to še bolj počge, da lahko navijajo, bom rekel, gledalci naprej, oni pa normalno opravljajo svoj poklic. Videli ste uvodno preizkušnjo v smuku, dobro so, da poznate razmere. Kaj pravzaprav zdaj lahko pričakujemo, recimo, kje mogoče vi takole strani vidite Martina v tej sezoni zdaj po tej res uvodni veličastni zmagi?
Zdaj, če se postavim čist v vlogo trenerja, bi rekel, da je zelo pozitivno to, da tekme sledijo. Smo v nekem mehurčku, ki mu rečemo v tej dani situaciji in se tekmovalci selijo na novo prizorišče, bodo imeli naslednjo tekmo v Val Gardeni in potem se zopet selijo naprej. In je to kar ena serija, ki tekmovalca obdrži, občutke ima zelo dobre in lahko samo nadaljuje to, kar so do sedaj naredili. Časa vmes za trening, sploh v hitrih disciplinah ni, bom rekel, največ občutkov bojo zbrali tukaj, material je dober, sigurno bo prišlo še kaj ali pogoj ali karkoli takšnega, na kar ne moreš predvideti, ne? Ampak ekipa se bo z dneva v dan sigurno razvijala in ob takšnih rezultatih jim bo lažje, kot jim je bilo. Kaj ta rezultat pomeni za vaš klub, za mlade v Celju in regiji? Pričakujete, da zdaj ta res odmevni zem dosežek lahko še več mladih nekako pritegne v vaše vrste? Mogoče tudi kakšni so zdaj že v teh prvih dneh odzivi tudi med tistimi mladimi, ki si jih vsak klub seveda želi imeti čim več v svojih vrstah? Sem prepričan, da bo toliko pozitivne energije se razširilo na račun, bom rekel, zanimanja, gledanja in tudi konec koncev to potrebujemo. Situacija je takšna, da veselje, dobra volja in pozitivna energija nas obdrži pri, bom rekel, tudi pri zdravju. Tako da sem prepričan, da bodo ljudje gledali na takšen način, na šport, na smučanje. Naša naloga je, da jih čim več usmerimo, pripeljemo jim smučerijo med njih. Na roke nam bo šlo, če bojo zime takšne, da bomo lahko to počeli blizu. Celjska koča, se pravim, občina je najboljša stvar, ki se nam lahko zgodi, da čim več ljudi povabimo, spravimo, predstavimo, na nek način tudi izkoristimo, bom rekel, to, da tekmovalec, ki zmaguje, je le doma tukaj, ne, in se splača, bom rekel, ga obiskati. Če malce postiva Martina Čatra zdaj ob strani, pa se posvetima tudi trenutnim dogodkom v vašem klubu, še vedno seveda veljajo ukrepi za zajezitev virusa COVID-19, kako to vpliva praktično na vadbo in tudi same tekme in kaj s tistimi vendarle malce starejšimi tekmovalci, ki mislim, da lahko vadijo pod določenimi pogoji, skratka, kako poteka zaenkrat ta sezona. Ja, nadaljevanje v dani situaciji je, bom rekel, kljub vsemu zelo smo prilagodili vse trenažne procese. Na srečo je naša ekipa, bom rekel, stara toliko, da so nam omogočili, da proces profesionalnih športnikov teče, bom rekel, v nekih takih krogih, da ni bilo obstanka, ne, da nismo ustavili treningov. Kar se tiče tekem, še zaenkrat težko govorimo. Tekmovalci so v prvi sezoni FIS, kar pomeni, da lahko sodelujejo, lahko tekmujejo na članskih in mladinskih prvenstvih. Težko je karkoli reči. Plan, najbolj pomemben plan je bil, da se udeležimo vseh slovenskih FIS tekem. Nekaj bi jih tudi organizira SK Celje. Do tega še ni prišlo, tako da zbiramo terene, delamo treninge, bom rekel, malo le prilagojene. Je pa res, da je ta številčnost v Sloveniji je takšna, da 6 tekmovalcev iz enega kluba, 6 iz drugega pridemo skozi, da nekako normalno se pripravljamo, primerjamo in ko bo možno, ko bo stekel, bom rekel, ta tekmovalni del, bomo definitivno pripravljeni, da se soočijo najprej, bom rekel, soočijo z samimi FIS tekmami, potem pa da napadejo, bom rekel, svoje cilje, ne? Da ne bojo obstali v tej prvi sezoni. Vadite doma ali tudi v tujini? Zaenkrat je situacija takšna, da je nekoliko snega smo dobili v Sloveniji, vendar je težko zaradi trenutne situacije obiskati smučišče, so nam dejansko vrata še zaenkrat zaprta. Pričakujemo pa, da se bo to s časom sigurno se bo sprostilo tako za nas, kot tudi za ostale. V tujini
je enak problem, bom rekel, kot pri nas. Tako da bomo nadaljevali, da bodo kondicijsko sigurno pripravljeni in se bojo lahko potem pomerili na snegu. Računate, da bi ta rezultat, ta dosežek vašega člana lahko vplival tudi na samo prihodnost kluba v smislu, ne vem, lažjega pridobivanja, tudi sponzorskega denarja, prej sva že omenila večjega zanimanja mladih, bi to lahko imelo nekako tudi generalno pozitivne učinke na celjski smučarski klub v prihodnjih letih? Prepričan sem, da bi rezultati takšni zagotovo pozitivno vplivali na, bom rekel, pridobivanje sredstev, da se je ekipa, ki se je ustvarila znotraj kluba, lažje soočala in lažje obiskala sponzorje, bom rekel, potencialne sponzorje predvsem, kar pa zadeva samih tekmovalcev in ostalih v klubu, sem pa prepričan, da tisti cilji, ki so jih imeli in ki so jih že sami, bom rekel, si nekako v, bom rekel, želji postavili, se bodo sigurno še povišali, ker so spoznali in videli, da dejansko, če si nekaj res želiš in če za nekaj trdo delaš, je to dosegljivo. Imate kakšen podatek, kdaj bo Martin Celjski naslednjič v Celju? Kdaj ga bo mogoče lahko videla tudi kakšna širša množica ljudi? Martin bo sigurno še do, bom rekel, izteka leta preživel v teh, bom rekel, svetovnem pokalu v Mehurčkih in potem po zadnji tekmi pred novim letom sem prepričan, da bodo sprostili toliko in spustili, da obiščejo družine, da malo počijejo pred, bom rekel, potem januarskim delom. Tako da, tako nekako, mislim, da bo. Bernard Vajdič, hvala za obisk v našem studiu, za tale zanimiv pogovor, seveda še enkrat čestitke vsem v klubu za ta izjemen dosežek, dobro delo želimo tudi v prihodnosti. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji tretji polčas, hvala, ker ste bili v naši družbi. Konec tedna ne zamudite nekaterih naših neposrednih prenosov tekem klubov z Celjskega, šlo bo predvsem za ligaške obračune, prihodnji petek pa znova nasvidenje v naslednjem tretjem polčasu. Lepo se imejte in lahko noč.